Petkova? Centrifuga. Kaj je tisto, kar nas dela ljudi? Čeprav vse to potrebujemo, se je v največji naravni katastrofi v sodobni zgodovini Slovenije še enkrat izkazalo, da to niso avtomobili, računalniki, telekomunikacijske povezave, niti hiše in stanovanja. Vse to lahko v trenutku izgine, ampak odnosi, sočutje, prava solidarnost, nesebičnost, povezanost in tudi pogum. Biti človek zahteva veliko poguma. Gasilec Andi Zajc je v pogovoru za ime tedna opisal, kako so v eni od številnih reševalnih akcij v občini Mengeš uspešno prepeljali in prinesli iz vrtca na varno 22 otrok. En po en gasilc potem prenašali te otroke, ki so jih vzgojiteljice skrbno zavile v odeje, suhe in smo jih enega po enega prenesli do traktorske prikolice. Medtem, ko je reševal otroke, je tudi njegovo hišo preplavljala voda. In potem, ko se je nivo vode tok spustil, da sem lahko peš od korakov po tisti deroči vodi proti domu, sem samo pač bil zadovoljen. Da sem otroka videl na balkonu in to je to. Novinarke so se pribijale v odrezane kraje. Prispeli smo skoraj v središče Črna in to nas je pričakalo. Tole je cesta, ki pripelje iz smeri Šoštanja v Črno, kot vidite, še vsa zasuta in poplavljena. Govorila sem z gasilcem iz Črne, Matejem Krambergerjem. Krajani v določenih zaselkih tako složni, da so stopili skup, naredili neke lokalne centre po zaselkih, tudi po ulicah, da so pomagali eden drugemu in to je tisto, kar nas bo na koncu tudi rešilo. Ne? Pomagati bomo mogli en drugemu. In kar je najpomembne, na vseh lokacijah, kjer sva bila včeraj, so nama pripovedovali o požrtvovalnosti, o tem povezovanju vseh, vsi si pomagajo, tako da je res neko pozitivno vzdušje, ali kako naj rečem, kljub tem res ostrim razmeram na terenu. Poveljnik civilne zaščite Srečko Šestan je v dobrodelnem dnevu vseh programov RTV Slovenija skupaj za Slovenijo, v katerem smo v enem dnevu zbrali 800 tisoč evrov, povedal, o čem razmišlja, ko vidi grozljive podobe, nastale škode in uničenje. Je pa nepredstavljivo. Večina njih so delali za to celo življenje ali pa vsaj del življenja, pa to izgubili v trenutku praktično. So trenutki, kot je tudi solza poteče, ampak to je pač del posla. Dopisniki in novinari, ki so na terenu od začetka ujme, so ves dan spremljali potek sanacije v najbolj prizadetih regijah. To je bilo v momentu, a ne? Ko da dejansko moš to poru sebe rešvati. Dva statika sta prišla pogledati situaciji, pa sta sam odmahnila z roko, pa rekla, da sploh nimamo več kaj gledati, pa čaka, da hiša za podred, da naj rešimo kar lahko. Tako da so včeraj prišli prijatelji, pa so spraznili 3 tedne staro stanovanje. Rešili smo sami sebe, pa otroke pravzaprav. 5 meseca starega dojenčka imamo in ko smo prišli na vrh brega, se je tle začela katastrofa. Tako da, zadnji moment. Je drla voda direkt v naša, bajte. Po desni strani, to smo bili na otoku. In pa smo skozi okno iz prvega nadstropja plezali, da smo šli v mansardo. Njenega moža je podivjana voda odnesla, z zadnjimi močmi se je ujel za srednji steber. Zet je pa pol čez okno v garaži, da ga je rešil in smo ga zadnji na teraso potegnili gor. Ka naenkrat pa poknja, jaz mislim, da je nekaj v strelju. Začne pa voda šumet. Je začela pa notri teči. Kamin ga podarila. Platranica nosila sosedu v dnevno. Drolet smo imeli ene trake, da se zavizali, da nas ne bi voda nesla. V zdaj povsem uničeno hišo v zaselku Struge se je mlada družina preselila šele pred pol leta. Vse je vzela, nimam besed. Šlo je za zgodbe o golem preživetju. Je moža odneslo iz garaže,
srečo ga je za nadstrešek, da se je držal za srednji steber. V dnevih ujme je umrlo 6 ljudi. Žal, moramo poročati o še eni smrtni žrtvi povodnji. V Ivanji vasi občini Mirna Peč so v temenici našli utopljenca. Minister za gospodarstvo Matjaž Han je stanje opisal kot vojno. Če vidim, kaj se dogaja, to celo vojno stanje. In s kom vse je Slovenija v vojni? Zagotovo je ena od teh vojn, ki jih ne da bi prej o tem, kaj vprašali ljudi, čeprav vsi v njej sodelujemo, vojna proti naravi. Klinični psiholog dr. Aleksander Zadel je razmišljal o dnevih. Človeška aroganca in občutek, da smo neuničljivi, da si lahko privoščimo tudi delati z naravo vse tisto, kar si želimo in nam je prav, se nam včasih otepa. In takrat vidimo, kako smo majhni, kako v materialnem svetu ni nujno vse tako, kot bi si želeli. Ljudje si prepogosto predstavljamo, da je življenje enosmerna cesta, v kateri lahko kupčkamo, zlagamo in na koncu, ko se poslovimo, pustimo nekaj za sabo. In se ne zavedamo, da je včasih prepogosto treba začeti od začetka. Kako se distopične vizije prihodnosti pred našimi očmi spreminjajo v sedanjost, se je prišla ogledati tudi predsednica Evropske komisije Ursula von der Leyen in obljubila obsežno evropsko pomoč. In kmalu so se začeli prebujati apetiti. Pravzaprav pri nekaterih nikoli niso zares niti ugasnili. Že kmalu se je začela oglašati policija. Žal, tudi v času ujem so ljudje, ki bojo prihajali pod krinko pomoči z nepravimi nameni. Opozoril o krajah je vse več. Hitro pa so se pojavile tudi vprašanja, kako se bo razdeljevala pomoč in kako se bodo na primer v obljubljenih skrajšenih postopkih za nadomestne gradnje in pri obnovi znašli nekateri lokalni šerifi. Narava stvari je, da enotnost in solidarnost po svojem vrhuncu slejko prej začneta padati in z odolevanjem od katastrofe bo vse več prostora tudi za medsosedsko zavist in podobne pregovorne značilnosti. No, pater dr. Karol Gržan je v dobrodelni oddaji Stopimo skupaj predlagal, da bi obhajali dneve solidarnosti in sočutnosti ob spominu na takšne dogodke. Ta kapital sočutnosti, ki se je prebudil, ga je treba negovati in vzdržati. In seveda bi lepo prosil politike, naj nas ne razdružujejo, kajti Slovenci smo zmagoviti v več glasju in znamo najti harmonijo, znamo najti skupne cilje. Politike naj nas nehajo razdruževati, naj nas povezujejo, kdor tega ni sposoben, naj se z političnega odra prosim umakne. V ponedeljek bo torej dan solidarnosti. Je bila res nujna odredba, da naj zdravstvene ustanove na ta dan delajo. Ne bi to ob taki katastrofi moralo biti samoumevno. Premier in hkrati tudi minister Robert Golob. Nekateri vodstva bolnišnico, še preden je bil zakon sprejet, iz meni popolnoma neznanih razlogov in nihče jim ni dal takega navodila, začeli odpovedovati paciente. Dan solidarnosti namen ni, da ustavimo državo. Še manj, da pošljemo vse ljudi na morje, bilo kjero. Velikanski del javnosti se je odzval altruistično, z nesebično pripravljenostjo pomagati. Morda celo preveč, več kot hvalevredno, to da ne nujno vedno, tudi najpametneje. Včeraj, kot sam vem, sem dobil informacijo, se zgodila celo neka nesreča na poti enih prostovoljcev. Jaz razumem, da bi vsi radi pomagali. Ampak mora razumeti tudi nas, da ena majhna občina ne more sprejeti 500 prostovoljcev, ker prvič jih nima kam dati, nima jih kam razporediti, nima jim kaj dati delati tisti trenutek vsem 500 in seveda tih 500 je tudi potem lahko v nevarnosti. Tam so še plazovi, tam je še voda, tam je blato, tam je ogromno, tudi električni kakšni vodnik po tleh. Take stvari, jaz sem včeraj v Črni videl marsikaj, tako da tukaj apeliram res še enkrat na vse, vse te akcije bi bilo prosim, da gredo preko te aplikacije, ker najslabše se nam lahko zgodi, da bomo imeli potem pri prostovoljcih kakšne poškodbe, boh ne daj pa kakšna smrtna žrtev. Med oškodovanci so na primer tudi imetniki orožja in streliva. Prezračiti sem moral misli in sem se včeraj proti večeru sprehodil po centru Ljubljane.
Na Čopovi ulici sem najprej zagledal gnečo turistov in tudi domačinov, ki so snemali s telefoni in poplesavali v ritmu uličnih trobentačov, kot da bi se nenadoma znašel povsem drugi realnosti, odrezani od resničnosti. Prizor me je spomnil na koncert na Titaniku. Gotovo je dan solidarnosti, ne glede na vse kritike o populizmu, konstruktivnejša rešitev od kakšnega dneva žalovanja, ko bi se vsi morali zaviti v črno. Toda ali je zdaj reže čas za veseljačenje? Tudi lokali so bili nabito polni, verjetno tudi takih, ki so še pred nekaj trenutki delili pretresljive slike na družbenih omrežjih. Turistov ne ustavi nič, nekateri še kar naprej poskušajo priti celo na poplavljena območja. Svet se bo vrtel naprej, tudi tako imenovana nevidna roka trga bo gotovo delala svoje, a le nekaj kilometrov stran so prizori povsem drugačni, daleč od čustvenčkov, ki opisujejo razpoloženje v Ljubljanici. Kot da se ne bi ta reka izlivala v Savo, ki je nosila seboj ne samo premoženje, ampak tudi življenje. Stanje na terenu nedaleč stran je opisala Anita Ogulin. En sam strah, en sam šok, ena sama, bi rekla, panika. Kot opaža, so otroci na prizadetih območjih v tem trenutku odmaknjeni od otroštva. In če izgubljajo dom, če imajo starše, ki jih je strašno strah in ki ta trenutek ne razmišljajo ničimer drugem kot o tem, kako bodo tisto blato iz svojih stanovanj odpravili, kako bodo reševali, kar se še rešiti da, potem veste, da so to vključeni otroci, da čutijo stisko staršev. Humanitarka, ki je več kot 60-letnem povsem prostovoljnem delu videla že vse razsežnosti človeških tragedij, je bila presenečena na tem, da otroci nočejo niti na morje, saj nočejo stran od staršev. Ampak ta trenutek ne moreš vstopati v njihov svet brez upa, v njihov strah, zato ker preprosto ne dovolijo, ker so obloženi z igro blata, kamenčkov in vsega, kar odmikajo od svojih domov. Osebe lahko v dani situaciji doživljajo zelo različna čustva, ki se skozi čas spreminjajo, od zelo intenzivnih do občutkov praznine ali otopelosti. Psihologi priporočajo naj namesto, da bi poskušali zmanjšati intenzivnost njihovih občutij, na primer s puhlico, saj bolj lahko bi bilo še hujše, sprejemamo njihova čustva in zagotovimo pomiritev, da so njihove reakcije glede na okoliščine popolnoma normalne. To lahko pomaga zmanjšati občutke osamljenosti in spodbuja razumevanje. Klinični psiholog dr. Aleksander Zadel v Odmevih. Morda v teh trenutkih ugotovimo, da besede niso tisto glavno. Biti prisoten, sodelovati, poprijeti in biti ob strani. Včasih je dovolj samo objem. Res je, da kdo zgubi hišo, dom. Objem je neprecenljiv. Človeška bližina ravno tako. Videti, da nisi sam, da si povezan, da te opazijo v tvoji stiski, je včasih tisti signal, ki je ključen za to, da se poberemo, ustanemo in gremo naprej. Dovolj je bilo torej besed, gremo naprej. Srečno vam želiva Gora Strečnik in Gašper Loborec.